No, v studiju pa je že nov gost, letošnji zmagovalec narečne popevke v Mariboru. Dobro večer želim. Dobro večer, Miša. Mikrofon imaš, pomeni bomo slišali tole skladbo. Pred tem pa bile izžrebal tudi ti eno dopisnico, je prosila. Bolj spodaj. Kjer želiš, izžrebanec ti bo zagotovo hvaležen. Recimo tole. Odgovor je pravilen. No, Vera je tole. In sicer Andrejaš, Vera, Hrastje, 2A, Cerklje ob Krki. Ali so crklje? Crklje. Crklje, da mi ne bo kdo kaj učital. Torej, Andrejaš, Vera, Hrastje, 2A, Cerklje ob Krki. Vera, čestitamo. Tole je bilo torej novoletno darilce za Vero. Verjetno pa bodo vsi veseli tudi darilca našega gosta. Zapel nam bo zmagovalko letošnje narečne popevke. Ljubezen mamina ali mamna ljubezen? Mamna ljubezen, avtorja Oto Pestnerja in Ivana Sivca. Prosim. Vi, drage reševalke in reševalci, pa pod TV5 upišite ime pevca našega gosta. Nastavil sem življenu, kot reka teče manj kol manjljiva. Dal slovo sem krepenenu, vse bolj se barka moja zdaj umirja. Nekaj pa vse dni ustaja, ka pot me kaže, manj kol ne laže.
Hvala lepa našemu gostu.